nekaj zares. Lahko gremo počasi. Čanti. Kaj se ti? Ti si šok. Tehnika ti je, ne? Tehnika. Močen si že. Če bi prav seknul, bi ne imel. Se to bo že popravil. Nazaj pa tako pa. Samo kar vidim je, da hodiš sem bodi ob telesu. Telo not. In roka not. Čim bliže tako, ja. In tudi, ko greš dol, ne greš tako, ampak greš tako. Lahko potegneš sebi, ampak še zmeraj si not. In vse čas si not. Nisi iz stran, ok? Notri. Tam hočeš iti. Torej, ko štartala. Ja. Hočeš iti tam. To, to, to. Je už to nemožno dosti teže. Mi ti je moj zdržav. No, to proti je moje. Je že kar fajn boli, da. Ja? Ja. Ja, dobro, močno prstno imaš. Ja. Še je kuk. Jaz to moram lihka sad peš releš. Aha. Sve še ne pošudovat, ki ti je, da. Te boli pol? Ne, sam pač sve neće pošudovat, ne. Aha. Tu to je tvoj nefur hitu, se poškuduješ, ne. Drugač pa, ne vem, tako moš je drugač. Ja, stran in pol vlečeš sebi. Aha. Torej, ko moš zadaj sebi in to vlečeš v stran. Aha. Tega jaz ne vadim, ki dobro staješ. Kako? Tega ne vadim, jaz skuka. Aha. Jaz bolj te toplor. Ja, vse pa. Vadiš ono, kje si boljše in ono, pa izpolniš. Izpiliš. Dobro vidiš, lepa sva, kjer je enaka. Kaj paš low hand, ta prav. Kaj daj pravi? Ja. Tako malo teže. Tako iz vatra še. Na pesti vidiš? Ja. Vidiš kaj ti pri pesti? Še jaz, ko sem omočalno te naveš. Kaj? Ja, ko sem omočalno nisem te za pesti. Ovo še premagaš. Tu je pač prav moj fokus veš pri treninge, za pesti. Še vam zdaj, jo.
si že bil, da je strapil? Ne. Aaaa, no vidiš, lepo. Tudi bo dolgo biti. Zdaj ne vidiš. Uj, sem tako zmadral, jej. Sem bil škodi položaj dugo, ne? Ha? Sem tudi v škodi položaj. Ne. Kaj, dej? Ne, ne, ne. Jak ti? Sem visoko. Jaz sem visoko. Jaz sem visoko, jaz sem v boljšem položaju. Ja, ti si v boljšem položaju, je. Tekar dej. Lepo, lepo, še. Kaj manj do konca. Še. Ovaj. Ja, tvoj kap je zamočan. Ja. Te prezvije, tu mogu še moj. Vidno, ne morem to probati narediti, ni šans. Kje? Thank you.
držal. Vidiš? Čutiš, kje dam sibar? Ja, ja. Tle. Ne zdi sem ti hotel odpreti, meni šlo. Paš kaj pustim. Rim. Tudo era, tu mostrou agora. Kaj? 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 Kaj?